C-vitamin je pomemben za zdravje, za pomlajevanje, za zaščito celic in je ključen za človeka. Svoje težave in vprašanja lahko naslovite na klepetove svetovalke na 02-6200-230 in naročite serum liposomskega vitamina C, ki gre direktno v celico. Kaj več pa na www.klepetobkavi.si. Kar seješ, to žanješ. V oddaji Klepet ob kavi sejemo srečo, zdravje in ljubezen. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Evo, jaz sem pa danes za gobe. Moram priznati, da jaz gob ne znam nabirati. Niso me tega naučili doma, si pa zelo želim, ne upam pa si, kar pravijo, da je tudi prav, da kar grem zdaj pa nekaj pa začnem nabirati pa tak naprej. In gospod Arzenšek mi bo danes mečken povedal, kaj in kako. Edina goba, ki sem jo opazila, pa je bila tista čudovita kraljica čaga v Sibiriji. Tudi v Sibiriji sicer smo nabirali gobe, da smo preživeli v divjini, s konji smo namreč potovali tam, ampak je ena gospa hodila za mano, pa je ful gob najdla, ne? Jaz pa nisem nič videla, nisem imela oči za to. No, čago pa sicer nasploh, ki ima izjemne lastnosti, nabira biandu, tudi v tem zimskem času, ko bo več kot minus 40 stopinj pod nulo, na posebnem kraju točki moči Beluha je ta kraj pod Beluho, pod Sveto goro, torej nabira biandu, ampak tiste gobe se nabirajo na brezi, ne? Se pravi v višini gor se nabirajo, med tem, ko je zdajle čudovit čas oziroma da sploh je letos tista ta prava sezona gob. In mi smo naše goste, veste, da naši gosti so veliko krat zdravniki, strokovnjaki različnih področij, terapevti, zdravilci, svetovalci, mentori in tako naprej, smo jih vprašali in smo jim dali nalogo. Kaj smo jim dali nalogo? Naj naštejejo 5 gob. Daj, da vidimo, kaj so našteli. Jurčki, mavrahi, dežnikarce, potem lisičke, pa kaj še nabiramo? No, poznamo pa tudi mušence in še mrskešno drugo gobo, ki jo pravzaprav ni na našem koncu, pa je niti ne pozna. Jurčke, lisičke, štoloke, golubice, marele ali dežnikarice, turki, prstki, vse imam rada. Oh, gobe obožujem. Jurčki, lisičke, štorovke, dežnikarce ali pa marele po domače, kaj bi bilo še mavrahi recimo, a ne? Evo, danes bomo spoznali še kakšno več. Torej, gospod Arzenšek danes prihaja v našo družbo in evo, me bo pripravil vsej malo. A, ga že slišim, tale najin zmenek. Dobar dan, lepo pozdravljen, dobrodošel. Dobar dan. Jaz imam zelo rada gobe, veste? Ja, super. Probala sem tudi že halucinogene. Ja, v redu. Ja. Če vam je bilo vse v redu, pa je dober. Ne, mislim, sem bila zadeta, ampak sem zaradi tega sem. Kar izvolite, tam na blizu. Ste že prne... To malo za šalo, malo pa tudi za res, veste, tako. Vam povem. Jaz sem imela divja ta leta in pač jaz to vse priznam. Ne? Zdaj, košara je obvezna, ne? Ja, košara po zakonu je obvezna oziroma po uredbi o gobah, ki veljajo o gobah, tako da košara... Kaj, to cela uredba pa zakon, na kaj? Seveda, dve sta slo. Ena prva je išla leta 94, potem je bila pa spremenjena net parkat 2011, ja. So pa iz te uredbe posebej izločili zavarovane gobe, ki imajo svojo uredbo. In tam piše, da moraš imeti pleteno košaro? Piše, da moraš imeti trdo zračno embalažo. Aha, okay. To je pa pletena košara ustreza temu najbolja, opisu. Ne? Ker iti kako plastično vrečko iz trgovine ni za nikamor. Ni za nikamor, pa v toplih dnevih se nam gobe lahko v 2 urah, tudi užitne gobe, že pokvarijo. Aha, dobro, dobro. Zdaj pa tole ni kašna moja čarovniška metla, ne? Ali pa palčka, to je... Ja, sod med širšo gobarsko opremo ni določena z zakonom, ampak vam pomaga, da malo brskate po praproti, mogoče travi, listju in da najdete še kakšno gobo več. Da vam ni treba se sklanjati lik za vsako gobo.
Ni pa to namenjeno uničevanju, prevračanju gob, ker je tudi kaznivo po zakonu. Je kaznivo? Ja. Pravilno, da je kaznivo. Meni se zdi, da je to zelo pomembno. Ker vam pa moram nekaj povedati, gospod Arzenšek. Takle, kaj gledam, ne, pa pol ljudje to na Facebooku objavljajo, pa tak naprej. Pa kakšni nabirajo cele prtlažnike gob, to je pa tudi malo človeška požrešnost. No? Seveda je požrešnost, ampak pač nekateri se s tem preživljajo in ne morejo jesti svoje kože. In kljub temu, da zakoni veljajo, so, obstajajo, je žal... Kaj, a je omejeno, koliko lahko poberemo? Ja, seveda, 2 kilograma na osebo na dan je omejeno, ampak žal je situacija taka, da se tega velikrat ne spoštuje, posebej v taki naglici oziroma v taki bujni rasti, kot je letos bila v začetku septembra. Pač nekateri ne morejo svoje kože. Človeška, ne? Ja. Več kot 3000 vrst poznamo, od tega jih je sam 200 strupenih. Ja, približno 200 je strupenih, ampak tako, to še ne pomeni, da je v ostalih 2800 uporabnih. A, dober, dober, ker tak se mi je zdel, pa ni take panike, ne, mislim. Ne, približno ene 200 vrst je takih, da bi jih normalen jedel, pa da so kakor toliko okusne. Ogromno veliko število je neužitnih vrst, ker so pač lesne, grenke, kisle in kaj podobnega. Jaz rada jem gobe in če vam povem po resnic, jaz najbolj verjamem v to, da bodo človeštvo pred človeštvom rešile gobe in alge. Ja, mogoče alge so bolj tista zdrava hrana, če bi tako rekel. Ampak medicinske gobe, mislim, wow! Ja, medicinske gobe pač so, ampak tudi medicinske gobe bodo mi mogoče imeli svoj rok trajanja, tako kot jih imajo antibiotiki. Ker antibiotiki tudi prihajajo iz vrst gob in mogoče se bo tudi organizem in ostalo, kar nam nagaja, se ne bo prilagodil. Ampak nekaj mi povejte, jaz sem prebrala v knjigi Skrivno življenje dreves, da so gobe največji organizem na svetu, da gobe pomagajo drevesom in gozdu kot komunikacijski sistem. Skratka, take stvari, da to ne moreš verjeti. Prebrala pa sem tudi to, da gobe pravzaprav nase vlečejo tudi sevanje in vse te stvari, tako da tudi tukaj moramo malo gledati, kje nabiramo. Sej, ravno to je največji problem. Zavedati se moramo, da so gobe bližji živalim, kakor pa rastlinam. Ja, ker ne vemo, ne, kaj je... Vemo, da so dej svoje kraljestvo in največ dvomljivci, kot ne verjamejo to, se morajo prepričati, je glavno prepričanje v temu, kako one jejo. In one jejo samo organsko hrano. Pametno. Ja, to se pravi so razkrojevalke. Približno 50% gob je razkrojevalke, recimo dežniki. So razkrojevalci. Kje pa so to dežniki? Imamo tukaj dežnika? Dežnika danes nimam tukaj, ker dežniki so rasli tam, množično so rasli tik pred izbruhom jurčkov, potem pa to pojenja. In včeraj, kad sem šel v gost, pač dežnika nisem pač nobenega dobil. In razkrojevalke so tudi vse, recimo kukmaki, te, kad jih najdete v trgovinah, to se pravi, te, ki jih umetno gojivijo, so vse razkrojevalke. To pomeni, da morajo da moramo imeti ali odpadno slamo, ali odpaden les, da take gobe vzgojimo. Tudi te šitake, ostrigari, vse to raste na lesu, ki ga razkrajajo. Zdaj, jaz imam izjemno strast in si zelo želim, da bi me en gobar pelo v gobe, a ne? Pa da bi me naučil te zadeve zaradi tega, ker jaz moram priznati, da moje znanje o nabiranju gob je trenutno usmerjeno na to, da vem, da takle vzorc ne smem nabrati. Ja, lejte, vsako stvar se da naučiti. Tudi iskanje gob se da, ampak enkraten izhod v gost pa enkratno vam ne bo veliko koristil. Potrebna je vztrajnost in pač sprotno učenje. Sprotno učenje. Mi članom gobarskih društev, ki pridemo, rečemo na te
determinacijske večerje, prineste do 5 gob, ki jih bi rabili poznati. Do 5, ne tokle, ki sem jih jaz tukaj prinesel dele, ja. Do 5 in če se boste v teh 5 naučili 2, ste zmagali. 2? In okay. To pomeni vsak teden 2, pa malo pomnožite in boste že bliz. Ne? Ja. Ker sam sem zaužil mogoče 120 recimo različnih vrst gob, ne? Ja. Sicer redno jih pač ne jem toliko, ja. Ker so nekatere mi niso čist nič všeč. Tako da vsem nabiralcem pa ne jejo tiste gobe, ki jih res 100% poznajo. 100% tako. Se pravi, da si zihar, pa še enkrat zihar. Tako. Okay. Zdaj bi se jaz še eno igrco, ne? In sicer bi zbrala eno od teh gob, ki je užitna, po moje. Tale je? Tistale je užitna, ampak je bolj slabe kvalitete, reče se ji pa prožna lupljivka. Prožna, aha, ok. Ma pa zanimivo s to, kad jo damo kuhat, postane pinki vijolčne barve. Fajn efekt. Kaj pa tale? Kaj mislite? Ne vem, neki sluzasta je gor, to mogoče ni najboljši. Za nepoznavalce definitivno je priporočamo. V resnici je pa medova koprenka in je celo užitna. Medova? Ja. Se pravi, mora malo po medu dišati? Ja, ampak ne vohamo jo od zgore, ampak vohamo jo po lističih, pa ponavadi jo še malo podrgnemo z nohtam, da lahko dobimo ta medeni von. Po lističi so od spodaj, pod gobo, aja. Pa po betu moramo podrgniti in ponavadi, če podrgnemo tako, jo lahko potem zavohamo med. Ja, ampak res. Zdaj ne moreva mimo zastrupitev. Zastrupitve se verjetno predpostavljam, da dogajajo zaradi tega, ka folk gob ne pozna, pa jih nabira. Ja, največkrat je to. Nekaj sicer zastrupitev je tudi presoda temu, da nabrajajo žitne gobe v polivinilasto lastovrečko in so pač gobe v žitne ratajo ja. Strupene. Vse ostalo pa zaradi nepoznavanja. In najbolj pogosta goba, s katero se zastrupijo, je pač zelena mušnica. Aha, to je zelena mušnica. To je zelena mušnica, ki je najbolj strupena, največ in nima nič belih pik gor, samo pač zelena. Ponavadi ima maksimalno do eno krpico, da ima. Tako da nima belih pik, ker večino tega zastirala, ki ga prdeči mušnici razpade in ostane na klobuku, ostane v temu uvoju spodanmu, jajčku. In zeleno mušnico, če je stara, velika, jo še zamenjajo. Po vsej verjetnosti pa so mnogokrat jedli tole gobo in to je koničasta mušnica, ki je zelo, zelo podobna kukmakom. Aha. In je pa čisto enako strupena kot zelena mušnica. O, pa taka lepa, nedolžna zgleda. Lepa, nedolžna, ampak je pa isto strupena kot zelena mušnica in je problematična. Razlika do kukmakov z hitrga je pač samo v barvi lističev. Ampak s tem, da imajo tudi kukmaki, ko so mladi, imajo še bele lističe, ko so pa stari, pa potem potemnijo do črne barve, pri koničasti mušenci pa to ne. Strupenost je pa popolnoma enaka kot pri zeleni mušenci. Ja, letos je kar močna gobarska sezona, treba je govoriti o tem, kam pa tole tak lepo zgleda, tak malo nenavadno, no? To je užitno? Žametna podvihanka lahko bi jo jedel sod med neužitne vrste, ampak zaradi svojega kiselkastga, posebej takala, kad je že tokle stara, jo nobenu ne priporočam. Aha. Je kisla, kislo grenkega okusa in ni zem kamer, no? Ni? Ne. Ni. Dobro je, pa tale ne bo šla z mano domov danes, prav. Tukaj le vidim, tudi sicer po revijah, ne, ker so ljudje kar pisali o tem, navadna lisička, iz čim tole lisičko navadno, ker to ljudje se mi zdi, da veliko govorijo, ne, lisičke so pa res dobre, iz čim jo ponovat zamenjujejo? Ja, navadno lisičko včasih je največkrat pisal, da jo zamenjujejo z oljkovim livkarjem. Mogoče oljkov livkar raste predvsem na Primorskem in na obromkih Panonske nižine, to se pravi cel vzhodni konec, severovzhodni konec Slovenije. Ampak oljkov livkar je ponavadi mnogo temnejše barve. Imamo pa pri lisički še druge podobne vrste, od
divjega lisičkovca, jelove zlatolistke. Ni da ni, ne? Jih je kar nekaj podobnih, ampak usodna zamenjava s temi vrstami ni. Oljkov ljukar je pa res strupen. Wow. Ja. Tale trenutek z našimi gledalci in gledalkami pogledamo aktualne dogodke, poleg tega, kar ponujejo seveda gozdovi. Pogledamo, kaj se dogaja v tem mesecu in naslednjem mesecu, potem pa še kakšno pametno za vse gobarje in bodoče gobarje. Ste morda zamudili naše potovanje na Madžarsko? Znova imate priložnost in možnost za kopanje v zdravilnem geotermalnem jezeru mesto Hevis, kjer bomo obiskali tudi samooskrbno ekoskupnost Križ na Veli. Mi gremo pa v Hevis. Greste z nami? Takole, ponavadi pri naši oddaji govorimo o medicinskih gobah, o čagi, rejšiju, majtake, šitake, itd., itd., itd. Danes pa v teh čudovitih gobah, kajti krasna, čudovita sezona je. Eno gobo ste mi pokazali, pa ste rekel, to tudi moramo pokazati, moramo povedati in to je tale krasotica, kako se reče ti? Pegasta kolobarnica. Pegasta kolobarnica, lep primerek. S čim to zamenjujemo? A ta je užitna ali ni užitna? Ta je strupena, kar precej strupena je. In je možna zamenjava z zimsko kolobarnico oziroma sivko. Kad jo kar množično se nabira sivka, zimska kolobarnica po Sloveniji. Pri sivki treba biti kar previden, ker je še nekaj drugih sivoklobučnih kolobarnic, da to ne zamenjamo. Jaz si bom tole nabavila knjigo Slovenski gobarski vodnik. Vi ste tudi soavtor te knjige? Ja, tako je. Mi, jaz in še dva kolega smo se zbrali in smo napisali to knjigo, pa še eno prej. Tako da je to ena od kar nekaj knjig v slovenščini, ki si jih lahko bralci kupijo, izposodijo ali kaj podobno. Vi ste soavtor te knjige? Ja, sem soavtor, še z dva kolega smo to knjigo napisali, pa že pred tem eno. Je pa slovenski in prostoru je kar nekaj slovenskih knjig in to je pač ena izmed njih. A to pomeni, da si jaz nabavim to knjigo, pa grem pol naravo, ne gre tak, ne? Ne, ne gre tak. To knjiga je vedno pripomoček. Treba si najdeti kakšno strokovno pomoč. Seveda se da tudi z samoizobraževanjem marsikaj naučiti, ampak to, kar se naučimo, je treba malo preveriti, mogoče še kakšno drugo knjigo pogledati, se se lahko tudi kakšno knjiženc posodite, tudi kakšno tujo literaturo, preden bi mi to začel uživati. Preden, razumem. Preden se dejansko začne. Ja, fajn, jaz mislim, da sva pripravljena, se pravi, prvič mi priporočate, da grem z enim, ker že to več dlje časa počne, ne? Mogoče ene parka, da greste kar sama, pa mečken upazujete, pa da ste vztrajna. Aha, okej. Okay. Pa da mečken kakšno naberete, pa kakšno vzamete, pa prinesete pokazati stismu, kad boste šli v naslednjo. In aha, vam bo mogoče že kaj povedal, potem pa v ene peto, šesto, pa da greste še s kakšnim, pa vam bo že poj na licu mesta. Ampak pač v prvo ne smete pričakovati preveč, pa tudi ne smete pričakovati, da tist, kaj boste nabrala, da boste kar pojedla. Okej, okay, odlično. Najlepša hvala, gospod Arzenšek. Takole, evo, pa gremo. Do zdaj sem se zelo navduševala nad medicinskimi gobami in ja, moje navdušenje velja tudi za vse krasne gobe, užitne gobe, ki jih torej najdemo v Sloveniji in ravno zaradi tega prav medicinske gobe vsak dan na mojem jedilniku, sicer v različnih oblikah, ampak kot ste slišali, gospod Arzenška, nismo vsi za gobe nabirati, ne? Tudi v taki dobri sezoni, kakor je letos, počas pa z ljubeznijo, jaz si bom vzela kar čas za tole moje izobraževanje, do takrat pa se bo v taki moji košarici znašla una goba, ki jo imam za umivanje posode. Kaj češ?
In zaradi tega nimamo nikoli tega mesta v svetu, kjer si ti dejansko lahko. Ti, o tem, kar tudi govori ta knjiga. Vedno moramo biti nekaj, kar nismo. In to je tisto, zaradi česar se večina ljudi hoče biti. C-vitamin je pomemben za zdravje, za pomlajevanje, za zaščito celic in je ključen za človeka. Svoje težave in vprašanja lahko naslovite na Klepetove svetovalke na 02-6200-230 in naročite serum liposomskega vitamina C, ki gre direktno v celico. Kaj več pa na www.klepetobkavi.si.